Dobar večer. Podjetniki se zavedajo. Kljub gospodarski rasti je potrebno še naprej pospešeno vlagati v razvoj. Podjetnik in inovator Emil Marinšek se je uspešno prilagodil spremenjenim gospodarskim razmeram z inovativnostjo in izvozom svojih vodnih postelj, s katerimi se ukvarja že več kot 20 let. Inovativnost je plod domišljije in trdega dela. In tudi v šolskih klopeh lahko nastane inovacija, ki navdušuje. Podmornica za podvodna raziskovanja, ki so jo ustvarili dijaki Viške gimnazije pod vodstvom mentorja, že postaja tržno zanimiva. Kdo so potencialni kupci? Povezovanje znanosti in gospodarstva je ena od prioritet evropske kohezijske politike. Nam bo uspelo počrpati vsa sredstva iz finančne perspektive, ki se pravkar končuje? Država je doslej izplačala za 3,6 milijarde evrov evropskega denarja, kar je skoraj 90% vseh razpoložljivih sredstev. Gospodarska rast se nadaljuje, zagotovo razlog za optimizem, a hkrati čas za nadaljevanje vlaganj v razvoj in inovativnost, v širjenje palete novih izdelkov in usmerjanje na tuje trge. To so tudi ukrepi, ki so se v zadnjih letih pokazali kot uspešni za izboljšanje poslovanja. Emil Marinšek je svojo kariero začel v računalništvu, a ga je pot zanesla v povsem druge vode, in to dobesedno. Začel se je ukvarjati z vodnimi posteljami. Ker je Slovence menda težko prepričati v novosti, si je pred 20 leti pomagal s cirkusom. Sloni so dokazali, da vodna postelja zlepa ne popusti. Kako mu je v vseh teh letih uspelo, ne le preživeti, ampak uresničevati številne ideje, in to na različnih področjih, hkrati pa prodirati na tuje trge, takoj ko se mi pridruži v studiu. Podjetje Marimiko že 21 let proizvaja in prodaja vodne postelje in je na slovenskem trgu vodilno na svojem področju. Izvaža v Italijo, Avstrijo, na Hrvaško in tudi druge države. 15 zaposlenih letno ustvari skoraj 1,5 milijona prihodkov. Lastnik podjetja Emil Marinšek pa del dobička stalno vlaga v inovacije. Svojo podjetniško žilico uresničuje tudi na drugih področjih. Njegov subglider postaja prava uspešnica. Gre za desko, ki je z vrvjo pripeta na čoln, z njo pa lahko plujemo tudi pod vodo. Dobar večer, Emil Marinšek. Dobar večer. Vse ideje, ki se vam porodijo, so nekako povezavi z vodo. Tudi ta zadnji izdelek, ki ste ga poslali letos na trg, je prav posebej zanimiv. Gre za krila za letenje pod vodo. Zakaj pravzaprav gre? Ja, verjetno to izhaja z tega, ker sem tudi sam ljubitelj morja, nautike, sem tudi skiper, veliko jadram. In ta izdelek pravzaprav je bil neke vrste moj hobi. Pred kakšnimi 20 leti, ko smo začeli jadrati, smo se hladili v vodi, tako da smo se vlekli za barko, za vrvjo. In seveda je to bilo naporno držati in smo potem začeli razmišljati, kako bi to kaj spremenili, in smo naredili take lesene deske, s katerimi smo se lepo vlekli in potem seveda kar samo od sebe prije, da bi se dalo pa iti pod vodo. Aha. In to ste zdaj uresničili. In takšne deske pravzaprav delam že 20 let. Jih imam kar nekaj na podstrešju starih spravljenih, jih ne vržem stran za spomin. Sem pravzaprav že v 90-ih, ker sem že takrat bil podjetnik, razmišljal, da bi dal to na trg, vendar mi tehnologija izdelave, ki je bila v domači garaži iz lesa, ni omogočala, les mi je vsako leto razpokal. Lansko leto sem pa pravzaprav dobil pravo idejo za pravi material, naredil uspešno serijo prototipov, smo se lansko leto celo sezono z njimi vozili, testirali in tako naprej, in zato smo letos prišli na trg z subgliderjem, ki nam omogoča ledenje pod vodo. No, ta ideja je šele na začetku, ne? Ampak tista ideja, ki ste se jo spomnili pred 24 leti, to so vodne postelje, ne? Ta pa je postala prava. Kako ste pravzaprav prišli do te ideje, študirali ste računalništvo, potem pa tako rekoč čez noč vodne postelje? Ja, v računalništvu, študiral sem računalništvo in bil sem v računalništvu, sem nekako se počutil utesnjeno, namreč računalniško branžo zelo kontrolirajo korporacije. In v Hecu smo rekli, da si na nek način, če delaš s korporacijo, da si sužen korporaciji v narekovajih. In sem iskal nek posel, kjer bi bil bolj svoboden, kjer bolj sam odločaš. In seveda, ker sem bil mlad, takrat sem bil star 26 let, brez veliko denarja, sem bil prisiljen iskati neko tržno nišo, ker v nek posel, ki zahteva velike investicije, enostavno nisem mogel iti. In tako sem našel vodne postelje. Najprej sem jih uvozil 12 postelj za prijatelje, da smo to malo sprobali, če bo zanimivo. In kot 10 prijateljev, ne, govori, to je pa fajn za spati. Seveda sem se potem tako odločil, da je ideja prava, in smo iz tega naredili posel.
Ja, zdaj, zanimivo je, kako ste Slovence prepričali, da vodna postelja ne popusti kar tako. Ne? V cirkusu ste to dokazali. Ja, to je taka zanimiva anekdota. Ne? Seveda, prva leta so nas vsi spraševali, to bo pa poplava, to bo pa spustilo. In ko sem videl cirkus in slone, seveda na cesti je dobil idejo, da bi bila pa to dobra ideja. Sem se kar zapeljal do direktorja cirkusa Mojera Orfej, mu predstavil idejo in so bili takoj za to in smo naredili predstavitev, testiranje s tremi sloni na vodni postelji. Ne? In to je seveda bilo potem so vprašanje o tem, a spušča, ne pušča, ker nekako zginila. No, kmalo ste se potem odločili, da boste postelje raje izdelovali po lastnih zamislih. Ne? Dobili ste nagrade že za številne inovacije. Ja. Kako pravzaprav ste se lotili tega projekta, kajti to je bila velika prelomnica za vaše podjetje? Je in ni. Jaz sem že pravzaprav leta 1994, kot sem se odločil, da bom se začel ukvarjati z vodnimi posteljami. Ne? Čeprav sem imel računalniško firmo, ki je pravzaprav takrat bila uspešna, meni je takrat šlo pravzaprav v redu in nisem imel potrebe z finančnega vidika po novem poslu, sem se odločil, da želim imeti lastno blagovno znamko. In to se mi zdi, da je v poslu izjemno pomemben, da začneš z lastno blagovno znamko. Tako sem jaz leta 1994, ko sem prišel do ameriškega dobavitelja in mu povedal, da bom imel lastno blagovno znamko, so me malo čudno gledali. Si predstavljate, 26-letni fant, prije z idejo, lastna blagovna znamka. In smo že od začetka naredili svojo blagovno znamko, tako da Lectus je bil takoj registriran v Sloveniji. Res pa je, da smo bili uvoznik in smo te etikete natisnili v Sloveniji, poslali v tujino in so postelje prihajale že v Slovenijo z našo blagovno znamko. To pa zato, ker sem vedel, da si nekoč želim, ko bo ekonomija obsega dovolj velika, da si želim lastne proizvodne. Smo rabili 10 let, da smo prišli na nek takšen nivo in potem smo, takoj ko so nam sredstva in ekonomija obsega omogočala, smo se lotili lastne proizvodne in to je bila ena največja prelomnica, na katero sem pa zelo ponosen, ker danes vse kompletno delamo sami. In tudi izvažamo. Tako, ampak v bistvu te komponente zunani partneri ne, proizvajajo za vas in pravite, da je to nekakšna zaščita vaših inovacij. Kako? Ja, mi smo se odločili, da ne bomo investirali preveč denarja v stroje in tehnologijo za proizvodno, ker imamo v Sloveniji veliko odličnih proizvajalcev. Zato se ukvarjamo z proizvodno na tak način, da izdelek sami razvijamo, vse ključne materiale sami nabavimo, potem pa dajemo posamezne komponente proizvajati kooperantom, ki so v Sloveniji, moram pohvaliti, imamo ogromno odličnih kooperantov, tako da mi končni izdelek sestavljamo. Sej, pravzaprav ni nič novega, tudi avtomobilska industrija komponente proizvaja pri veliko kooperantih, potem pa se končni izdelek v tovarni sestavi in tudi mi delamo s tem principom. No, sicer zaposlujete 15 ljudi, ne? Te komponente pa sestavljate v prostorih, ki jih imate v najemu od svojega brata, pa poglejmo, kaj nam je povedal. Vedno štarta na dražje produkte in jih zna marketinško zelo dobro predstaviti. In to je po moje tista bistvo, da je neka razlika v ceni in da je neka drugačnost. No, biti drugačen in boljši je pomembno za uspeh, ne? Ampak treba je znati predvsem prodati. Kaj ste se vi v teh zadnjih 20 letih podjetniške kariere naučili? Kje so skrivnosti uspeha? Ja, biti drugačen je pravzaprav, sploh če si majhen, izjemno pomembno. Ker če imaš enak produkt, kot ga ima konkurenca, potem šteje samo cena. V Sloveniji pa zelo težko proizvajamo zelo cenovno ugodno produkte. Enostavno imamo predrago delovno silo, togo zakonodajo in nikoli ne bomo najcenejši. Tako da z neko inovativnostjo, z drugačnim produktom je še najlažje prodati. Seveda je tudi pomemben marketing, prodaja. Čeprav meni osebno se zdi, da tukaj nismo najboljši. Čeprav eni pravijo, da smo odlični, ne? Jaz vidim tukaj še veliko izzivov. Ja, ampak zanima me, kako se v teh negotovih razmerah v zadnjih letih uspeli ohraniti stabilno rast. Prej ste rasli pred krizo, ne? 10-20% na leto, tudi zdaj napovedujete takšno rast. Usmerili ste se v paleto novih izdelkov, ne? V inovativnost in v prodor na tuje trge. Začeli pa ste v Avstriji pred 11 leti. Ne? Tam ste začeli najprej prodajati svoje vodne postelja. Kako ste prodrli oziroma začeli prodirati na tuje trge? V Avstriji smo imeli pravzaprav srečo, da smo v pravem trenutku spoznali pravega partnerja, ki je najmočnejši na področju vodnih postelj v Avstriji. In danes imamo pravzaprav skupno proizvodno. Oni proizvajajo za nas samo jedro postelje po naših načrtih. Mi pa pravzaprav danes vse ostale komponente za njih proizvajamo. Čeprav so imeli pred 10 leti kompletno lastno proizvodno,
Danes mi izvažamo praktično vse dele vodne postele v Avstrijo. In tukaj je bil mal v pravem trenutku na pravem kraju. Ne? Smo bili, spoznali pravega partnerja. Seveda smo si pa takoj želeli naprej in nove trge v Evropi smo pa našli tako, da smo šli enostavno razstavljati na sejme v Keln, v Bruselj. Je to precej trda pot, veliko dela, veliko investicije, ampak smo počasi dobili še nekaj novih partnerjev in tako smo uspeli to krizo v Sloveniji, ker nam je prodaja malo padla, smo vse to nadoknadili z izvozom. In tukaj je še pravzaprav ogromno možnosti imamo. Pa ne prodirate ne le v evropske države, ne? Tudi v Azijo, v Singapur, na Kitajsko, tam se zanimajo za vaša modularna ležišča. Kako pravzaprav tam sklepate posle, glede na to, da je tam povsem drugačna poslovna kultura? Ja, Azija je res zelo, zelo drugačna. Tam smo šele na začetku. Je pa zanimivo, da v Aziji so pravzaprav evropski izdelki izjemno cenjeni. In evropskih proizvajalcev ležišč tam še ni veliko. Tudi mi smo zaenkrat na začetku, vendar so partneri zaenkrat navdušeni. Zanimivo, cenovno sploh nismo tako visoki, pa tudi Azijci radi plačajo več za evropske izdelke. Made in EU je oznaka tudi na vaših posteljah, ne? In ne made in slow. Zakaj? To je pač problem slovenske majhnosti. Slovenija ni prepoznavna v tujini, zato vedno, ko gremo v tujino, izdelke označujemo z Made in EU, ker Evropa pa je prepoznavna. To se je pokazalo kot boljše. Slovenija, ne bom rekel, da je negativna, toliko je neprepoznavna, da je vsaj v začetni fazi ni smiselno izpostavljati na trgu. S partnerji ni težav, poslovni partnerji nimajo vseeno skesi. Oni gledajo, a si dober ali nisi, kakšen izdelek za kakšno ceno jim prodaš. No, vsa ta leta stavite na inovativnost, že vrsto nagrad, kot sem rekla, ste dobili za svoje inovacije. Pravkar ustvarjate tako imenovano pametno posteljo. Komu bo namenjena? No, pametna postelja je res zelo, zelo še svež produkt. Trudimo pa se razviti ležišče, ki bi se samo odzivalo na uporabnika. Se pravi, danes vsi poskušamo proizvesti ležišča, ki se čim bolj prilagodijo telesu uporabnika. Ne? In seveda pametna postelja, če nam bo ta projekt uspel, se bo sama prilagodila obliki tistega, ki se bo na njo ulegel. No, tudi vaši prijatelji so inovativni in podjetniki, pa poglejmo, kako gledajo na vas kot na kolega. Kot poslovnež je Emil inovativen, eksakten, vedno polhen nekih novih idej, predvsem pa tudi se pravi zna svetovati, vedno nesebično deli svoje izkušnje, pove, kaj je razmišljal, kaj je nekje videl in v bistvu toga dela še večjega, pa še bolj uspešnega. Enostavno, da včasih me že moti, kar je tako ustrajen. Ko mu jaz za eno stvar rečem, čakaj malo, pa o tem nima smisla se pogovarjati ali pa to je izgubljeno, prav ne, gotovo obstoja še ena pot. In to včasih me moti. No. No, vztrajnost je zagotovo eden najpomembnejših dejavnikov za uspeh, še posebej v takem okolju, kot je slovensko, ki ni tako naklonjeno podjetništvo. Ne? Kaj bi bilo treba po vaše spremeniti, da bi spremenili to okolje, kajti v drugih državah pravite, da imate popolnoma drugačen vtis? Ja, se mi zdi, da v drugih državah, teh, kjer je podjetništvo neprekinjeno na trgu prisotno že desetletja, če ne stoletja, je nek odnos do podjetnika drugačen. Pri nas se mi zdi, da ta doba od druge svetovne vojne do osamosvojitve, ko praktično podjetništvo se ni spodbujalo, ampak na nek način zatiralo, da je pustilo svoje sledove in da podjetniki niso toliko cenjeni v družbi, kot bi lahko bili. Meni se zdi, da bi mogli pravzaprav izenačati, ne? Če zmaga Tina Maze, sodi na naslovnico nekega časopisa. Če nekdo dobi, se bom zmislil, Oskarja, tudi sodi na naslovnico, ampak če Pipi Strel zmaga na nasilnem tekmovanju, tudi sodi na naslovnico, ne na četrto stran. To se mi zdi, da to so deli družbe, ki bi mogli biti bolj enakovredni, ne da se ceni športnike in kulturnike, kar je pravilno, v podjetnikih se pa zelo malo govori v družbi. Pri nas pravite, da imate, se poročujem, na občutek, da v bistvu uradniki delujejo proti vam, ne? Prav tako mediji, ste rekli, in vlada. Dejstvo pa je, da če gospodarstvo ne bo uspešno, tudi za druge stvari ne bo denare, ne? Tudi kulture si ne bomo mogli privoščiti toliko, kot bi si jo lahko. Tako je, pravzaprav se gospodarstvo plačuje tako šport, kulturo, kot tudi celo delovanje države, ne? Sej moram reči, da v Sloveniji nimamo tako zelo negativnega poslovnega okolja. Posel se da delati, podjetniki smo se pa naučili, da moramo sami poskrbeti zase, ker država nam res ne nudi zelo stimulativnega okolja. Kako pa ravnate ob negotovosti? Vas je kdaj strah, recimo, da ne bi mogli pravočasno dostaviti izdelka kupcu ali pa da ne bi pravočasno izplačali plač zaposlenim ali pa kaj drugega?
To je pač vedno prisotno v podjetništvu. Moram potrkati, še nikoli se nam ni to zgodilo. Seveda se pa občasno dogaja tudi stresni trenutki, to je sestavni del. Vedno poskušamo ravnati tako, da zaposleni dobijo plače. To je osnova. Ne hodijo v službo zato, da bi se imeli fino, hodijo v službo zato, da nekaj koristnega naredijo za podjetje in na koncu meseca seveda morajo zaslužiti. In jaz se zelo trudim. Tudi, če nismo imeli denarja recimo na računu, smo rajše šli v minus, ne? Se pravi smo si na nek način sposodili pri banki, kot da bi zamujale plače. No, veliko je, ne? Trdega dela odpovedovanja, rizika in odgovornosti, pa kljub temu še vedno iz leta v leto uresničujete svoje ideje. Pa poglejmo, kako inovativni so lahko že najstniki, ki potrebujejo le spodbudo in dobro vodenje. Začelo se je pred 4 leti s projektom Vič gre v vesolje, pri katerem so dijaki Viške gimnazije izdelali atmosfersko sondo. Kmalo jih je njihov profesor fizike in mentor Rok Capuder navdušil za nov projekt, ki pa že postaja tudi tržno zanimiv. Cilj projekta Kalipso je bil izdelati prvo slovensko raziskovalno podmornico, s katero bo mogoče raziskati globine do 1 kilometra. Tak izdelek je namenjen vsem, ki želijo raziskovati morske globine oziroma ki bi radi izvajali nadzor morskega dna. Projekt je zaključen, mi zdaj na podmornici izvajamo še zadnje spremembe, treba jo še malo prerediti. Na testiranju so se izkazali neke pomanjkljivosti, ki jih trenutno odpravljamo. Tukaj gre za tehničen projekt, kar pomeni, da je en kup izzivov, ki smo jih z dijaki uspešno rešili. Te izzivi se še pojavljajo in to sproti rešujemo. Podmornico Kalipso bomo v naslednjih 4 mesecih predstavili našim potencialnim kupcem. Na voljo bo najem podmornice za opazovanje morskega dna, za izvajanje podvodnega monitoringa, pa zajem vzorcev pod vodo. Pozdravljeni, Rok Capuder. Pozdravljeni. Pokazali ste izjemno inovativno skupaj z dijaki, ste ustvarili zgodbo, ne, ki navdihuje ne le vas, ampak tudi vse ostale. Ne. 50 dijakov je sodelovalo pri tem projektu. Kako ste jih uspeli tako navdušiti, zbuditi njihovo strast in veselje do dela? Ja, mladi imajo zelo radi malo odštekane ideje. In mi smo, ko smo začeli s projektom Kalipso, v okviru katerega smo izdelali raziskovalno podmornico, štartili prav na to. Če se vprašate, koliko 16-letnikov ima možnost sploh ustvariti in tak tehničen izdelek, potem je že ta sama želja po ustvarjanju bila pri njih toliko velika, da nam je uspel po 50 dijakov skoro 4 leta motivirati, da so ustvarjali in na koncu tudi ustvarjali to podmornico. No, zagotovo so bili tudi trenutki, ko ni šlo vse po načrtih, ne? Kako ste jim takrat dvignili duha? Zdaj, za dijake je pomembno, da čutijo, da je to, kar delajo, da je to njihov projekt, da to ni del, da to ni del enega rednega učnega procesa, do katerega imajo že sami mogoče malo verzijo, ampak da čutijo, da je to njihovo, da je izdelke, ki ga bodo sami ustvarili. In potem to skozi težke trenutke, ki jih pri vsakem razvojnem projektu je kar nekaj. Mi smo recimo prvo šolsko leto, ko praktično nobena od zamislih ni delovala, je bila za nas najtežja, ampak smo se uspeli čez ta obdobja preiti, tako? In tudi dijaki so na projektu ostali in delali naprej. No, odlično ste pokazali, kako se da znanje prenesti v prakso, ne? In kako lahko s trdim delom, vztrajnostjo in veliko domišljijo ustvarite izdelek, ne? Na katerega bojo dijaki celo življenje ponosni, ne? In to je odlična popotnica za bodočega znanstvenika ali pa podjetnika. Še posebej zdaj, ker se ta podjetniški proces zaključuje, ne? Vi ste zdaj začeli tržiti podmornico. Kdo so potencialni kupci? Tako je, zdaj se vrlo sama podmornica, zdaj prihaja v fazo, ko jo želimo tržiti. Zdaj podmornico se lahko uporablja za nadzor morskega dna, za zajem vzorcev, za upravljanje raznovrstnih raziskav in to podmornico želimo ponuditi podjetjem, ki izvajajo podvodne meritve, morskim biološkim postajam, inštitutom. Ja. Zdaj velika prednost je ta, da lahko z njo raziskujemo globine do 1 kilometra. In to pomeni, da lahko praktično raziščemo 90% Jadranskega morja. In imate že kakšnega konkretnega kupca, ki se zanima za to in je pripravljen plačati za to podmornico? Ne, v tem trenutku še ne. To je načrt letošnjega leta. V letošnjem letu torej želimo pridobiti enega taza kupca oziroma enega naročnika, za katerega bi izvedel tržno storitev. Emil, tudi vi se ukvarjate z pripomočkom za podvodo, ne? Kaj menite o takšni zadevi? Morda bi lahko celo sodelovali pri kakšnem nadaljem razvoju, kakšnim pripomočkom za podvodo? Ja, z veseljem. Sva že poklepetala pred oddajo in sva, kako bi rekel, kar hitro našla stične točke. Ne? Meni je predvsem pri tem projektu všeč, ker zelo mladim daje možnosti sodelovanja pri razvoju. S tem bojo res videli, kaj vse za sabo potegne nek tako razvoj. Tako kot ste rekli, odlična popotnica za življenje. Sam pa seveda osebno se bom pa z veseljem
prostovoljno pomagal, če bom le lahko. No lepo, morda kak nasvet, kako tržiti tako stvar, kot je podmornica? Sigurno, oni so zdaj razvili, mogoče imam pa jaz več izkušenj s tržanjem. Če se povežamo, sigurno lahko kaj pomagam. No, sicer tudi so vam podjetniki kar precej pomagali, ne? Odlično ste vse skupaj to izpeljali, da so dijaki videli, kako pravzaprav pridobiti sponzorje, začetna sredstva. Ne? Recimo Otmar Zorn vam je odstopil delavnico, kjer še vedno delujete. Ne? Potem navdušili ste inovatorja, vodilnega znanstvenika v IBM-u, Jeffa Jonasa. Kako ste se lotili pravzaprav iskanja virov financiranja, kaj ti izbrati, ste morali 40 000 evrov, kolikor ste vložili ta projekt. Se pravi, vrednost projekta je 40 000 evrov. Mi smo na šoli formirali skupino, ki smo jo imenovali promocijska skupina. In njihova naloga je bila, da vsem ostalim dijakom, se pravi vsem skupinam, ki delajo na tehničnih delih podmornice, zagotovijo ali finančna sredstva ali pa material. In te dijaki so se res, res dobro izkazali in so v bistvu v 4 letih nabrali 40 000 evrov. Od tega smo polovico zbrali v finančnih prispevkih, polovico pa v donacijah v obliki materijala oziroma v storitvah različnih slovenskih podjetij. Ste tudi kandidirali na kakšnih razpisih? Ja, kandidirali smo na razpisu Vse mogoče, kaj je skladov, kjer smo tudi v bistvu zmagali lansko leto, dobili prvo nagrado, 10 000 evrov. Tako da je bila tudi to za dijake ena krasna izkušnja. No, to, kar ste prej omenili, če ti dobiš izkušnjo o uspehu pri 16 ali pa pri 17, ne, je to ena čudovita popotnica, ki te pelje naprej skozi celo življenje. No, ker je projekt trajal 4 leta, ne, je veliko dijakov že zaključilo šolanje na Viški gimnaziji, zato ste ustanovili Zavod 404, to je tehnološki center. Čemu je namenjen? Tako je, Zavod 404 je prvi slovenski mladinski tehnološki center in mi projekte, kot je Kalipso, zdaj izvajamo še na letos na 15 srednjih šolah in me blazno veseli, da se ravnatelji in šole zelo pozitivno odzivajo, da se želijo sodelovati z nami in da vidijo v tem, da svoji dijaki, oziroma da njihovi dijaki nekaj ustvarijo, nekaj konkretnega, veliko vrednost. In vaš moto je, kar ne obstaja, ustvarimo, ne? Tako je, zdaj koda 404, če surfate po internetu, veste, da če pridete na stran, pa piše Aero 404, pomeni stran ne obstaja. In naš moto, to je tudi naša vizija, ki želimo dijakom posredovati, je ta, da če nekaj še ne obstaja, je to super, ker potem to lahko še ustvaraš. No, očitno ste, je pred vami še veliko neprespanih noči, ne, kajti ugotovili ste, da se najboljše ideje porodijo nekje med 3. in 5. uro zjutraj. Torej, še veliko inovativnih idej in tržno uspešnih projektov. Hvala lepa za pogovor in srečno. Hvala lepa. Evropska kohezijska politika 2007-2013 se izteče konec leta in Slovenija je po besedah ministrice za kohezijo Alenke Smerkolj na dobri poti, da počrpamo vsa razpoložljiva sredstva. Do konca junija je tako država izplačala za 3,6 milijarde evrov oziroma 88,6% evropskega denarja. S tem se je država po koriščanju kohezijskih sredstev uvrstila na 9. mesto med državami Unije. Zdaj je pred nami nova finančna perspektiva 2014-2020, v kateri bo sicer na voljo za četrtino manj denarja. Prinaša pa kar nekaj novosti, katere v naslednjem prispevku Anja Šter. V iztekajoči se finančni perspektivi je Slovenija samo iz evropske kohezijske politike podprla 5000 projektov in s tem ustvarila številna delovna mesta. Smo še vedno v implementaciji obdobja 2007-2013, vendar se ta bliža koncu. To ne gre brez muje, zato mi še vedno vsakodnevno spremljamo, kaj se dogaja na posameznih programih. Med sofinanciranimi projekti najdemo tudi številna podjetja, ki bi brez evropskih sredstev težko napredovala. Eno izmed teh je uspešno zasavsko podjetje Čipolo, ki je le leto in pol po uspešni kampanji na Kickstarterju prodrlo že v več kot 25 držav sveta. Letos pa beleži kar 100% rast prihodkov v primerjavi z lanskim letom. Kot v podjetju poudarjajo, jim to ne bi uspelo brez evropskih sredstev. Ta sredstva pripomorejo kančku, da podjetje lahko na tem težkem mednarodnem trgu se hitreje razvija in pa seveda nekako napreduje. Brez teh sredstev bi šlo mogoče malce počasneje. Tudi v podjetju Energe, ki se ukvarja s prodajo in tehničnim svetovanjem na področju orodij in strojev, se strinjajo, da so jim evropska sredstva dala dodaten zagon pri razvoju podjetja. Mi smo se zavezali, da bomo v tem času pač se širili, večali prodajo, zaposlovali in vse te zadeve, bi rekel, tudi dejansko izpolnjujemo oziroma mogoče celo mečkan prehitevamo.
V preteklem obdobju je Slovenija imela na voljo 4,2 milijarde evrov evropskih sredstev. V novem je upravičena zgolj do 3,2 milijarde evrov. Odslej bo več poudarka na rezultatih. Namesto infrastrukturnih projektov bodo v spredju tako imenovane mehke vsebine. V primeru, da država ne izpolnjuje gospodarskih pravil Unije, pa lahko komisija začasno prekine financiranje. Bo več povratnih sredstev, to pomeni, da ne bomo več vsa sredstva dajali kot subvencije, kot nepovratna sredstva, kar mislim, da bo nekje do 400-500 milijonov od teh 3 milijard. Prav tako bodo na službi za razvoj oblikovali enotno vstopno točko, kjer bodo na enem mestu zbrani vsi relevantni podatki o črpanju evropskih sredstev. Pomenil pa bo to poenostavitev, da bomo pri nas na službi vlade za razvoj in evropsko kohezijsko politiko imeli kolege, ki bodo sprejemali klice od zainteresirane javnosti in ki jih ne bomo pošiljali pokličite na to ali drugačno ministrstvo, temveč bomo sami namesto njih poiskali pravi odgovor. Sicer pa je ena izmed bistvenih novosti tudi ta, da ne bo vnaprejšnje razporeditve sredstev po regijah, s čimer želi država vsem prijaviteljem omogočiti enak dostop do razpisov. Pokazati predvsem dobre prakse porabe evropskega denarja in možnosti črpanja sredstev v novi finančni perspektivi je namen dogodkov, ki se bodo po vsej Sloveniji zvrstili v petek in soboto. Gre za dneve odprtih vrat z naslovom EU projekt, moj projekt. Dogajanje bomo spremljali tudi v Pravi ideji. Osrednji gost prihodnji teden bo eden najbolj uspešnih slovenskih poslovnežev v tujini, ki je del svojega premoženja leta 2009 vložil v slovenske vinograde. Naravni pogoji, odlični sodelavci in poslovna etika, da dosežemo čim boljšo kvaliteto naših vin. Vinska klet Jeruzalem Ormož je preživela mnoge sisteme, od zadruge do nacionalizacije. A zdi se, da je Vladimir Puklavec, sin enega od ustanoviteljev tedanje zadruge, iz ljubezni do teh vinorodnih krajev začel pisati novo zgodbo. Prava ideja!